Dobar dan i lijep pozdrav energijske napovedi dneva. S vami sam Andreja Torek. 28. novembar je in zanimiv dan se obeta z luno v dvojčkih, saj boste nadvse komunikativni in pripravljeni na spremembe. Ker pa sta močno povezana sonce in črna luna, uporniška luna, pa tudi Venera in severni vozel, boste razcepljeni med različnimi čustvi in dogajanje vam bo aktiviralo stare zadeve. Sprejmite zvezdno podporo in če se boste odločali za harmonijo in srčnost, se vam bo življenje usmerilo v bolj smiselno smer. Prisluhnite torej lepim čustvom in svojemu srcu ter se nazapletajte v stare čustvene vzorce. Vrtnarstvo pa je čas za cvet, za nego, sajenje in saditev cvetne zelenjave, pa tudi rož. Še zadnji čas je, da poskrbite za vrtnice, če še ni premrzla in jih še lahko porežete oziroma naredite dobro zastirko za njih. Cvetno zelenjavo pa je dobro v tem času dati tudi v prehrano. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, biki, dvojčki, levi, tehnice in strelci. Barva dneva je danes magenta. Srečno!